Države v Evropi hitijo z vzpostavitvijo aplikacije za sledenje uporabnikom, ki so okuženi s COVID-19, takole zadnje tedne bereva v medijih. Od uvedbe aplikacij naj bi bila odvisna tudi prihodnost prehajanja mej med državami v Evropi in kot se je pokazalo v zadnjih dveh mesecih, enotne rešitve ni mogoče vpeljati, zato sta se vmešala še Apple in Google in to skupaj, zagotovo zgodovinski trenutek. Lahko torej spletne mobilne aplikacije za sledenje okuženim osebam rešijo poletne dopuste ali pa nam zagotovijo varnejšo, zdravo prihodnost? Ne bo čisto tako, niti ne bo tako enostavno. To je nova odbita dobita. Zdravo, Anže. Živjo, Maruša. Maruša Kerec in Anže Tomič. Že v vaši najljubši aplikaciji za podcaste. Anže, zelo veliko sva o aplikacijah za sledenje okuženim govorila v zadnjih epizodah, v minulih dveh mesecih ogromno o tem razmišljala. Če si za danes najprej pogledava za nazaj oziroma kaj vse se je spremenilo. V Evropi so uporabo mobilnih aplikacij napovedali, mislim, da Nemčija, pa Velika Britanija, Francija, Italija, Španija, Švica, Avstrija, Poljska in Severna Makedonija. Kolega Jaša je na MMC opisal tudi o Belgiji, ki je bila najprej celo pobudnica teh aplikacij za sledenje uporabnikom, potem pa so si premislili. Ja, sej mislim, da kar nekaj držav se je potem premislilo, ne? Šlo je pa za ta projekt PPPT, ki ima zelo seksi ime, ne? Ima to nek je. Privacy protection. Ne? Sploh ne bova šla, ker je res tako dolga kratica, ampak se mi zdi, da je ta so bolj črke ljudem ostale v spominu. Ne? Uh-huh. Seveda, to je bil nek projekt, ki so se ga nekako države, ne zdaj vse, tako kot si rekla, ne? Lotile skupaj, kjer bi nekako skupaj nekaj razvili, potem bi to države uporabljale. Ne? Šlo je za v bistvu, nemške strokovnjake na začetku, čeprav sem potem bral, da si vsi malo pomagajo, no to ni čisto jasno, kako točno poteka. Seveda je pa zadeva potem hitro prišla v tehnično realnost, da je v tem reči. Ko se je izvedelo, da bi se potem vsi te podatki, ne, zdaj teorija, zdaj, o tem se bomo danes veliko pogovarjali, ne, ampak teorija je načeloma taka, da mi bi imeli neke aplikacije na telefonu, ki bi načeloma preko Bluetootha, protokola Bluetooth, zaznavale stike med ljudmi, se pravi, ne, če mi dva hodiva po mestu in srečava nekoga, ki je še takrat ne ve, da je okužen, ne, ampak zazna naš stik, potem pa ta človek kasneje zve, da je okužen, lahko nama javijo, aha, bila sta v stiku z nekim človekom. Ne. Uh-huh. Zdaj to se tako na prvo žogo zelo preprosto sliši, ne, in seveda so potem vse države na to skočile, potem so se pa nekako zavedali, da potem bi pa te, vse te podatke nekako pošiljali na neke strežnike in te strežniki bi bili, gremo reči, na nekem ministrstvu oziroma nekje, ne. Predvsem je pa tukaj ključna beseda centraliziran sistem, ne. Se pravi, vsi te podatki bi se stekali na eno mesto, ne. Zdaj pa, če obstaja oddaja na Valu 202, ki je že večkrat govorila o osebnih podatkih in kako jih hraniti, kje jih hraniti. Katera. Ne? Je to odbita dobita, ne? Tako da jaz sem že takrat zastrigil z ušesi, ne? In potem, tako kot si lepo rekla, so si nekatere države tudi premislile, ne? Nekatere same od sebe, nekatere so pa dejansko dobile kakšen klic od multinacionalk v bistvu, no? Do tega pa še prideva. Uh-huh. Pa tudi prostovoljna uporaba teh aplikacij, zelo pomemben termin, seveda ne gre drugače, ne moreš ljudem zapovedati ali ukazati ali uzakoniti uporabo aplikacije in če jo uporabljamo prostovoljno, potem je zelo verjetno ne bi naložilo dovolj ljudi, ne, za nek vzorec, ki bi bil dovolj učinkovit. Ja, dejansko je potreben je kar visok odstotek ljudi, ki bi si to namestilo, ne, in ja, zdaj, kako točno to doseči, ne, pa to se že spet vse pogovarjamo pred dejansko tehnično realnostjo, da zadeve le niso tako preproste, ne. Ne mestiš neko aplikacijo in vse dela. Ne? To,
To je zelo, zelo naivno. Ne? Pa še potem je ena stvar, ki ne, sem jo že takrat omenil, ko smo se pogovarjali že z Goraznom prvič, da samo tisti okuženi bi imeli aplikacijo ne, in bi tako potem nekako jim sledili, da ne hodijo na okoli. Ne? Če se spomneš, pa sem jaz rekel, ja, pa če pustiš telefon doma. Ne? Zdaj, to je definitivno tudi težava, potem je pa še ena reč, je pa to, da ne vem, si zunaj, te aplikacije magično delujejo, potem se pa mimo tebe pripelje avtobus in se ustavi. Ne? Seveda so vsi ljudje na drugi strani, so za steklom, ne? Za vrati, so v avtobusu, ti stojiš na cesti, načeloma pa Bluetooth tega ne ve, ne? Ve pa, da je bil nek stik in si kar naenkrat imel stik z 45 ljudmi, recimo, ne? Oziroma 17, tako kaj je zdaj, mislim, da omejitev, ne? Trenutno. In nisi pa dejansko bil v stiku z njimi. Ne? Tako da tukaj je polno enih težav, pa mogoče nepredvidenih situacij, v katerih se lahko potem človek s to aplikacijo znajde, da ne govorimo sploh o sami aplikaciji in kako deluje. Ne? Sicer pa je absolutno zbiranje podatkov, varnost in zasebnost uporabnikov, nekaj, kar bomo danes še veliko krat ponovili, ker so se države odzvale zelo različno in neenotno, sva preverila še razmišljanje Evropske komisije, iz Bruslja se zato oglaša naša dopisnica Mojca Širok. V Bruslju se zavedajo, da so mobilne aplikacije za sledenje stikom okuženih z novim koronavirusom teren, ki lahko kaj hitro postane spolzek. Kako preprečiti zlorabo osebnih in drugih podatkov in kako zaščititi zasebnost uporabnikov sta vprašanji, ki sta krepko razdelili evropsko javnost. Evropska komisija je v priporočilih, ki so jih objavili aprila, poudarila, da mora biti uporaba aplikacij za sledenje prostovoljna, časovno omejena in kibernetsko varna. Tehnologija, na kateri temelji, pa mora ščititi zasebnost posameznikov in zagotavljati anonimnost podatkov. Uporabe podatkov o lokaciji posameznika v Evropski komisiji ne priporočajo. Aplikacija naj bo osnovana na tehnologiji Bluetooth, ki sledenje lokaciji ne omogoča. A tudi v Bruslju ne dvomijo, da bi spremljanje širjenja okužb s pomočjo mobilne tehnologije lahko močno olajšalo proces opuščanja strogih zaščitnih ukrepov. Izvršna podpredsednica Evropske komisije za digitalne teme Margarete Vestager je prejšnji teden v nastopu pred evropskimi poslanci menila, da bi prav uporaba aplikacij lahko omogočila tudi potovanje v času počitniške sezone. Po njenih besedah bodo morale mobilne aplikacije, ki jih bodo države uvedle, komunicirati med sabo ne glede na vrsto telefonske naprave ali na državo, v kateri se uporabnik nahaja. Med državami članicami sicer obstajajo različni pogledi na uporabo mobilne tehnologije za beleženje okužb. Aplikacije po dostopnih informacijah v Evropski uniji že uporabljajo na Poljskem, Češkem, Slovaškem in Madžarskem, medtem ko jih v večini drugih držav še razvijajo. O tem so prejšnji teden razpravljali tudi ministri Evropske unije, pristojni za telekomunikacije, med njimi slovenski minister za javno upravo Boštjan Koritnik. Slovenija je podprla usklajen pristop Evropske unije pri razvoju tehnoloških rešitev, podpira pa tudi razvoj skupne evropske aplikacije. Po besedah ministra Koritnika Slovenija pri uporabi aplikacij ne bo odstopala od visokih standardov zaščite pravice do zasebnosti. Slovenska vlada sicer o razvoju in način uporabe mobilnih aplikacij po njegovih besedah še ni razpravljala. Prav tako ni znano, kdaj bi bile aplikacije v Sloveniji na voljo in kdaj bi jih začeli uporabljati. Ja, če jih sploh bomo začeli uporabljati v Sloveniji, ne, ker se zdi po vsem, kar slišimo, da so aplikacije edina možnost in da bodo vse rešile, Gorazd Božič, zdravo, dobrodošel znova v Odbiti dobita. Pozdravljena. Hvala tudi seveda, da si se znova odzval. Predlagam, da torej nadaljujemo razpravo tam, kjer smo jo zadnjič, ne vem, pred mesecem in pol zaključili. Se tudi tebi zdi, da o vsem tem ogromno govorimo in čakamo, ne vem, neko čudežno rešitev s pomočjo tehnologije in aplikacij? Ja, jaz mislim, da si kar dobro povedala, no? Da je to spet ena taka odrešiteljska aplikacija, oziroma koncept. Mene je to spomnil malo na blockchain pa Bitcoin, ne? Ker smo recimo 2 let nazaj blazno govorili o tem, ne, kako bo to revolucionariziralo celotno naše življenje, ne? In zdaj vidimo po tem, ko se ta hype pomeril, neke rešitve lahko ponuja, ne, ta blockchain. In podobno jaz mislim, da je tukaj mogoče, da se preveč upanja polaga v neko tehnološko rešitev. Ne? Tehnologija vsekakor lahko pomaga. Ne? In tudi to je že v osnovi, recimo je to čist
ok ideja. Ampak od tega, da imamo neko tako enostavno rešitev z neko tehnologijo, do tega, da razmislimo, kakšne so vse implikacije, pa da imamo dejansko te aplikacije napisane, da jih testiramo, da vidimo, kakšne so vse posledice in za zasebnost, da rečejo svoje epidemiologi, ne? Recimo, kaj zdaj to pomeni, a je Bluetooth bližina, Bluetooth pinganje enako prenosu COVID virusa, ne? Verjetno bi epidemiologi rekli ne, nikakor ne. No sej to pa potem še tehnične, ne, težave, na katere sploh naletimo, ne. Do zdaj so to resnici samo neke take sanje, kako ne bi vse to skupaj delovalo, ne. Ker res se seksi sliši, ne, vsi imamo telefone, imajo Bluetooth, lahko si bomo sledili, ne. Sam nimamo vsi istih telefonov, ne. Tako, ja, potem pa samo pridemo do tega, da večinoma sta to seveda dva operacijska sistema, eden je Apple iOS, drugi je od Google Android, ne, ki popolnoma drugače razumeta, kaj lahko počnejo aplikacije in oba nekako, saj za enkrat, ne, ne dopuščata, da bi te aplikacije v ozadju z Bluetoothom opletale, če lahko tako rečem. Ne. Ja, to je res in to zahteva poseg zdaj v operacijski sistem. Ne. Ampak lahko stvar pogledamo z drugega konca. Recimo, da imamo vsi zdaj te aplikacije, da so ugrajene v vse telefone, vse operacijske sisteme in da se zbirajo centralno nekje, kjer imajo vse vlade zdaj dostop do tega. Ne? Pa vsi inštituti za mikrobiologijo in za javno zdravje in sigurno bi lahko naredili zelo zanimive modele, ne? Ki bi se pol preslikali na to, kako se širijo okužbe. Ampak, kaj to pomeni? Ne? To pomeni v bistvu, da se stalno sledi vsem na svetu. Ne? Ali pa recimo vsem v državi. Ja. Ne? In to, če ima zdaj 20% ljudi, ne, nameščeno aplikacijo, je verjetno premal, ne, ta vzorc. Ne? Tudi ta Bluetooth tehnologija, ne, a lahko v ozadju dela ali ne, kako učinkovito bo delala v ozadju, kako so to v praksi obnesli, ne? To je nekaj, kar bi verjetno se kar nekaj časa testirali, da bi lahko potegnali neke zaključke, a je to uspešno ali ne. Ne? Zdaj pa v bistvu zaradi te pandemije kar malo hitimo in tukaj se pa preskakuje sem pa tja kakšen korak. Ne? Enkrat je to mogoče tehnološki, drugič pa to tudi pogledi, kakšne učinke ima to na našo zasebnost. Ne? In to preskakovanje ima lahko potem pa kar zanimive posledice. Na vseh androidnih telefonih to verjetno zaradi, ne vem, slabšega telefona ali operacijskega sistema, slabše posodobitve, aplikacija sploh ne bi delala in na vseh Appleovih telefonih, ker pač tako aplikacije tam delujejo, bi morali uporabniki dejansko imeti vedno prižgano aplikacijo in zaslon in dovolj baterije in pač to praktično sploh verjetno ni mogoče, da bi se ljudje vsega tega držali ali kako. Ja, in ko k temu dodamo potem še koliko ljudi to namesti, ne, tukaj se je res kar preskakovalo, ker se mi zdi, da ta neka dikcija, ki je pa vam prišla, je pa imeli bomo aplikacijo, ki bo sledila, a ne. In to je bilo tako, mogoče saj za nas sredi te pandemije, ne vem, bom rekel sredi aprila, a ne. Ja, zdaj te težave z Bluetoothom na Appleovih napravah, ne, ne vem, natančno pa bi predvideval, da se jih mogoče z nekimi nadgradnjami operacijskega sistema, z nekimi popravki, z neko modifikacijo jedra operacijskega sistema, da bi se dal te težave odpraviti. Ne. Potem smo pri netehnoloških vprašanjih, se pravi recimo ta model distribucije in model nameščanja aplikacij. To je ena stvar, ne? A bo to prostovoljno? Trenutno težko vidim, da bi bilo kaj drugega kot prostovoljno. Težko vidim, da bi zdaj vlada ukazala, da vsak uporabnik telefona more pa nujno namestiti neko aplikacijo. To se kar malo naježem, recimo, ne? Ko to pomislim. Tako potem pa seveda učinkovitost. Kje bojo shranjeni te podatki, recimo, ne? Se bojo zdaj Google pa Apple API uporabljali, a je tam že določen, kje bo skladiščenje teh podatkov. Bo to pri Google pa Apple, a jih bojo lahko gledali v pseudonimizirani obliki, a jih bojo preanonimizirali, a jih bojo lahko naprej prodajali, a bojo lahko neke druge modele gradili na tem. Ne? A če ne, kje bojo pol te podatke, bojo posebej v vsaki državi, bo to na nekem državnem strežniku, bo to nekje na fakulteti za medicino, bo to na inštitutu za javno zdravje, ali bo to na nekem vladnem strežniku. Ne? In tukaj pridemo pa do tega, da je treba umestiti vse te tehnološke rešitve pač v nek tudi kulturni
kontekst, ne, kulturno-politični kontekst, no, bi temu rekel, da je verjeten odvisno od tega, koliko mi zaupamo komu, ne, koliko zaupamo Googlu, pa Appleu, pa koliko zaupamo vladi, da bo v bistvu varno hranila te podatke in da ne bo prihajalo do zlorab. Vemo pa, če smo že omenili varnostne vidike, ne, to bi bila neka aplikacija, ki bi bila v verziji, kakšni bolj beta verziji, kar pomeni, da se zna zgoditi, da bi noter bilo še, da bi bile kakšne pomankljivosti, mogoče celo varnostne ranljivosti. Ne. In tukaj imamo pa ta problem, da pa recimo, da dosežemo to, da 90% populacije opremimo s to aplikacijo, ne, in se ugotovi varnostna ranljivost, na kar je celotna populacija izpostavljena nekim varnostnim težavam. Ne. Imamo, včasih smo temu rekli monokultura, ne, ko smo govorili o tem, ko je imel de facto monopol Windows oziroma Microsoft za Windows operacijskim sistemom in smo govorili o tem, da to ni zdravo imeti tako monokulturo na operacijskih sistemih, ker ko se odkrije nova ranljivost, naenkrat smo vsi pol izpostavljeni. Ne. Tako da tukaj pol pridemo tudi do teh varnostnih problemov, o katerih je tudi nujno razmišljati že vnaprej. Ne. In meni osebno tudi ni čist jasno zdaj, kdo razvija to aplikacijo. A to bomo vsi na svetu uporabljali Googleovo pa Appleovo, a bo vsaka država svojo naredila, pa bo samo uporabljala tist API ali ne bo uporabljala API-a. Ne. Ja, jaz mislim, da je to plan. Ne. Jaz mislim, da načrt je dejansko ta, ne, da bi potem države razvile aplikacije, ki bi se priklopile na ta API. Ne. Ampak zelo zanimivo se ti si spostavil, ne, komu zdaj bolj zaupati, ker smo res prišli v neko kar čudno situacijo, da so v bistvu države najprej planile na te aplikacije, ki so vse nekako predvidevale centralizirano zbiranje podatkov. Ne. Potem prijemo pa do tega absurda, da potem Apple in Google nekako reče, da ne, ne, dejte počakati, ne, mi lahko to naredimo, da bo saj podatki, da bojo decentralizirani. Ne. Pa sploh se mi zdi to grozno, da se je to v Evropi dogajalo, ne, ker mi smo prišli nekako do GDPR-ja, pa Evropska unija je res jemala to zasebnost pa varnost, ne, nekako resno. Potem pa prva kriza, ki je prišla, je bilo že, ne, ne, dajmo, bomo vse zbirali, bomo se pol ukvarjali s posledicami. Ne. Me zanima, kaj ti misliš o tem, ne, da je dejansko sta mogli dva spletna velikana, ki za češnja na vrhu torte, ne, sta ameriška, ne, sploh ne evropska, evropskim državnikom razlagati, ne, ne, dajmo to malo bolj varnostno in zasebnostno narediti. Ne. Lej, mogoče bom zdaj izpadel malo ciničen, ne, ampak jaz mislim, da tukaj zadaj imajo kar jasno računico, tako Apple kot Google. Ne. Oni gledajo skozi prizmo v bistvu svoje dominance na tržišču in v bistvu tega, kako se še bolj usidrati kot ta glavne dva ponudnika nekih mobilnih platform. Jaz mislim, da je to primarno. Ne, ne zanikam, da mogoče je tudi kakšen altruistični moment tukaj zadaj. Ker rešujemo življenja, ne? Tako, ja, ampak da ni osamljen, ne? Da se vseeno se neki pol pogleda skozi prizmo nekega profita, nekega dolgoročnega marketinga in prevlade na trgu, bi skor v bistvu bolj bil zato, da so nekak podatki vsen dostopni znotraj držav. Ne. Zakaj? Zato, ker vidimo iz drugih primerov, ne, da lahko pride do problemov, kadar imamo mi shranjene podatke v oblaku, ki se nahaja v tuji državi. Ne. Zato, ker ko pride do težav, nima noben organ, ki je pristojen za to, da bi probal rešiti te težave, nima pristojnosti. Od informacijskih pooblaščencev do tržnih inšpektoratov in tako naprej. Ne. Pustimo zdaj, koliko so te naši učinkoviti. Ampak dejstvo ostaja, ne, da v Ameriki niso pristojni za nič. Zdaj, če bi pa šli na to, ne, seveda, da bi bili pa podatki v naši državi, nekje locirani, je pa veliko vprašanje, kako to zorganizirati na tak način, da bo javnost v bistvu zaupala temu sistemu in da bomo imeli neko zagotovilo, da so tveganja zlorab minimalna. Od bita do bita. Gorazd, Apple in Google, kaj sploh počneta v tem, po moje, zgodovinskem trenutku, ker čeprav razumem, sodelujeta, kakšna je njuna rešitev oziroma zakaj je tako drugačna od nekih drugih aplikacij, ki so se jih najprej lotile država vsaka posebej s svojimi skupinami razvijalcev? Google pa Apple v bistvu probata nek enoten API, se pravi nek umestnik narest za sporočanje podatkov oziroma za korelacijo teh podatkov, kdo je bil s kom in poskrbijo za neko ne anonimizacijo, ampak pseudonimizacijo. Ne. Umestnik je vgrajen v vsak operacijski sistem vsakega telefona. Z aplikacijo
bi dostopali do tega umestnika. Ne. Ta umestnik se nahaja na strežnikih, pri Apple pa pri Googlu, če sem jaz prav to bral, aplikacija pa dostopa. Ta umestnik je v bistvu nek protokol za sporočanje podatkov. Res je, da veliko truda vlagajo v to, da bi zagotovili čim bolj zakrivanje identitete in da potem samo posredno, da bi se dal preko identitet ugotoviti, kdo je bil v stiku s kom. Ne? Ampak je pa potem tudi vprašanje, kaj želimo od tazga modela aplikacije narediti. Na, mi želimo, da potem to pride do neke inštitucije, kot je NIJZ, da dobi te podatke in reče, aha, ta oseba je bila še s temi v stiku in povab tiste osebe potem na testiranje oziroma jih obvesti. Ali bo to kar na telefonu se pojavili. Ne? A tukaj lahko pride do kakšnih teh false positive, ne? Do lažno pozitivnih podatkov, a lahko dobimo obvestila zdaj, da smo COVID pozitivni, čeprav nismo. Jaz mislim, da te stvari niso še do konca čisto razdelane in da lahko prihaja do marsikjerega problema. Ne? En bi bil mogoče tudi recimo varnosti, ki sem prej omenil, ne? Da nekdo najde eno ranljivost v tej aplikaciji, in potem v bistvu pošle vsem v neki državi obvestilo, da so pa zdaj okuženi s COVID-om. In zdaj odvisno od protokola, ne, kaj to pomeni, da se morajo vsi te javit nekam, ne, kar pomeni pol neke vrste denial of service napad na klicne centre ja. v državi. Zdaj se to ne. Smo že v neki Black Mirror epizodi, se mi zdi, da smo. Ja, smo, ja. Ne, bi pa jaz rekel še en vidik bi izpostavil, pa res nočem izpast, kot da bi nekako se postavljal na strane Apple pa Google, ne, se kar strinjam, da je treba biti skeptičen, da te podjetja pač razmišljajo po svoje in kot je vedno veljalo in vedno bo, ne, podjetji ne volimo, ne, vlade vsaj volimo, ne, če nič drugega, ampak je pa zanimivo, ne, da smo dejansko prišli v neko dobo, kjer imamo ta tehnološka podjetja, ki imajo toliko nekega znanja, da dejansko lahko zagotovijo delovanje teh API-ov in potem posledično aplikacij, ne, da države same tega enostavno niso zmožne narediti. Ne. Ker če se mene vpraša, jaz bi rekel, ali bi raj dal na svoj telefon neko aplikacijo, ki jo je pač nekdo razvil in se ne ukvarja s tem API-em, ne, od Google oziroma od Apple-a, ne, in je to sam neka aplikacija, ker tudi pri nas smo imeli tisto, to smo se v prejšnji epizodi, ko je bil Gorazd tudi gost, pogovarjali o tisti EMŠO spletni strani za sledenje, ne. Uh-huh. Take reči se zgodijo, ko se prehiteva in smo res v take čudni poziciji, ko v bistvu morajo države nekako sprejeti rešitve dveh podjetij, ki potem še nimata tudi sedeža, ne, v marsikateri od teh držav, dejansko gre pa za ameriška podjetje. Ne. Tle se je tudi izkazala ta res diskrepanca med tem, da v Evropi nimamo nobenih več teh tehnoloških ali pa spletnih velikanov, ne, da če že tistih par, ki smo jih imeli, jih nimamo. Ne, jaz bi se dosti bolje počutil, če bi, ne vem, zdaj na pamet govorim, to Nokia počela, ker vem, da so na Finskem. Ne. Tako da res zelo, zelo taka čudna situacija, v katerem so se znašle. Bomo zdaj rekli evropske države, če že sedimo sredi Evrope. Ne. Se strinjam, ampak tudi zaupanje v Nokia, ne vem, če je kaj večje od zaupanja v Google ali v Apple, tako da ja, več kot čudna situacija. Ja, mislim, vsaj popolnoma normalno je, da podjetja, ki delujejo na trgu, da sledijo temu, da morajo generirati zadost prihodkov, da morajo biti profitabilne, seveda morajo, nujno morajo gledati to skozi prizmo, kaj bo to pomenil za naše preživetje na trgu, tako da ne mislim v bistvu jih zdaj kaj označvati kot zlobne in ne vem kaj. Ne? Taka je igra, ki se jo igra. Ne, samo treba se je zavedati, pač tam so podjetja, saj imajo, tudi imamo tam uravnoteženost s tem, da vse podjetja, če hočejo preživeti na trgu, morajo skrbeti tudi za svoj ugled. Yeah. Ne, in tega se recimo Apple dobro zaveda, ker se je uprl pritiskom FBI-ja, da bi namestili stranska vrata v operacijski sistem, zato da bi lahko policija lahko dostopala do telefonov nekoga, ki ga preganja, ne? In pobirala podatke. In Apple se je tam uperil z vsemi možnimi pravnimi sredstvi in je v bistvu uspel. Mal gre za neko kulturo verjetno Appleovo, ne? Ampak zraven pa nedvomno je tudi ta logika, da to paše k ugledu firme. Ne? Tako da stvar ni črno-bela. Ne? Eno vprašanje, no, kar se mi tudi poraja, vedno je, a bojo te aplikacije odprtokodne. Da bomo lahko vsi šli tisti, ki znamo brati kodo, pogledati kodo in v bistvu šli ugotavljati, a vse je napisan tako, kot je treba
in da bojo mogoče tudi lahko tuji razvijalci oziroma zunanji razvijalci, ne samo, da bo to dan eni firmi za razvit, ampak da bojo lahko, da se bo tukaj v bistvu tudi na teh odprtopkodnih principih gradil. Bomo pa videli, no, dajmo čez en mesec mogoče se slišati pa spet pogledati, kje smo s to tracing aplikacijo. Ne? Čist možno je, da bo vse potihnilo čez čas. Ja. Dogovorjeno. Gorazd, mogoče še eno vprašanje z Twitterja, če poznaš odgovor. Simon je spraševal, ko bosta Apple in Google pripravila ta API, torej umestnik, naj bi se zgodilo ravno v teh dneh v sredini maja 2020, bo potem morala oblast, ne vem, država, v vsaki državi to še potrditi, ali bo to čisto avtomatsko se znašlo na naših telefonih, na naših aplikacijah? Odvisno od tega, kako bosta Google pa Apple zasnovala to. Ne? En kos je verjetno ta, da boste morala mogoče v operacijskih sistemih določene stvari spremeniti za to, da bi lahko take aplikacije dosegale neke spodobne rezultate. Ne? Tako, kot smo prej rekli o temu Bluetoothu, da lahko tudi v ozadju določene funkcionalnosti in neki pingi delujejo. Ne? Ampak to pa še ne pomeni, da bomo kar naenkrat mi vsi dobili to aplikacijo. To ne vidim druge možnosti, kot da je prepuščeno vsakemu uporabniku, tako da ostane samo to, da v operacijskem sistemu bojo neke dodatne funkcionalnosti, ki pa ne bodo izkoriščene, če ne bo aplikacija nameščena, ki bo v bistvu to uporabljala. Zdaj, kako se bojo države zmenile, ne? Znotri EU-ja bi verjetno lahko prišlo do tega, da bi se našel nek konsens, ne? Ali pa da tudi, če prevzame tujo rešitev, da ni treba vsaki državi imeti tima ljudi, ki gre pregledovati to, pa narediti neko oceno aplikacije, ampak da se tukaj neka delovna skupina znotri EU-ja, imamo tudi neke inštitucije, ki lahko v Evropski uniji, ne, neke agencije, ki lahko neka dela tukaj prevzamejo, ali se bo pa fragmentirano šlo, da bo vsak po svoje. Kolikor se meni zdi, kolikor imam občutek, bomo mi čakali na signale iz Brusla in v bistvu na neko koordinacijo. Na spletni strani Apple, tam kjer predstavljajo pač ta projekt, ne, dejansko piše, da bojo to samo aplikacije, ki bojo preverjene od zdravstvenih organizacij. Ne. Se pravi, Anže Tomič ne more napisati aplikacije, ki se bo potem lahko priklapljala na ta API. No. Tako, če koga skrbi, da bi jaz to naredil, ampak sklepam, da nas bolj skrbi, da bi kar nekdo to naredil. Dejansko bo ta varovalka, da bojo to samo preverjene zadeve, kar pa v resnici se državni toliko, ne, to bi se v bistvu kar hitro dalo zmeniti, ne, da lahko Apple pa Google pogledata, aha, recimo, če bi to pri nas bil NIJZ, pa to res, da je na pamet govorimo, ne, da je NIJZ dejansko preverjena inštitucija, ne, kjer bi potem Apple pa Google to dejansko preverila pri slovenskih oblasteh, ne, tako da saj ta varovalka je. No. Ja, ampak za različne države bojo lahko različna pravila, ne, tako da mogoče bojo pa Kitajci hoteli, da tista aplikacija dela ne sam tresanje za COVID, ampak še kaj drugega in pol vemo, kako pač te velike firme tudi popuščajo, ne, velikim državam, zato ker hočejo tam obstati na tržišču. Ne? Ja, to pa definitivno res. Ja. Seveda ja, ampak ostajamo v Evropski uniji, ne smemo pozabiti, da smo uzakonili GDPR, da Evropska komisija vsak dan znova na televiziji poudarja nujnost kibernetske varnosti, zasebnosti. Bomo čez en mesec, ko se slišimo, kot smo se ravno kar dogovorili, torej kaj manj skeptični glede varnosti in zasebnosti teh aplikacij? Ja, odvisno, videli bomo, kaj se bo dogajalo. Vsekakor lahko recimo z nekim transparentnim pristopom, da če Google in Apple objavita v bistvu načrte in objavita zelo natančno protokol spremembe, se pravi zelo v drobovje, tako da bomo vsi lahko videli, kaj pravzaprav je zadaj, kakšen je koncept, je to že v bistvu mogoče ena istočnica za to, da rečemo prav. Mogoče pa lahko razmišljamo o tem, ne, kot o tehnološki rešitvi, ne, ampak verjetno so pa pomisleki iz strani zasebnosti, pa so razmernosti, pa nekaj, na kar pa tok Apple pa Google nimata vpliva, glih zato, ker pač Evropejci smo bolj mahnjeni na to zasebnost, kot Američani, zato imamo tudi GDPR in tudi mimo njega ne moremo. Ne. Tako da te aplikacije bojo morale tudi to spoštovati in tukaj lahko, da ta skepsa bo ostala. Odbita dobita.
Na koncu sem vam želela še priporočiti in poslušalcem seveda dokumentarni film predvaja na televiziji Slovenija 2 z naslovom Okužba. Ga najdete tudi v arhivu RTV 4D. Leta 2018 je BBC namreč ustvaril mobilno aplikacijo, s katero so sledili okuženim takrat v narekovajih, ker so ljudi virtualno okužili. Sledili so osebam in podatkom, ki so jih dobili od več kot 10,000 prostovoljcev in pripravili podroben vpogled v potencialni potek pandemije. Odličen dokumentarec, dve leti pozneje je ta virtualna pandemija tako zelo, zelo realna, ampak v realnem svetu tudi po tej oddaji zdaj ugotavljam, zakaj takšnih aplikacij skoraj še ne moramo spraviti v življenje. Bomo spremljali dogajanje in se slišimo. Velja in hvala za priporočilo. Sicer so pa vse epizode od Bita do Bita na val202.si poševnica odbita. Hvala sem, ker nam dajete ocene v Apple Podcasts. Gorazd, do naslednjič. Hvala, pazi na se. Čau, dio. Čau. Adio.